Oziroma, kdaj si spoznal, da je vino toč iz stranka najbolj vplivno ljubljansko srečevališče, kot pišeš? Ja, najprej lep dober večer, hvala vam za tak lep obisk. Hvala prijateljem Zlatku, Igorju, drugim prijateljem, ki ste prišli s takim lepim številom. Tako da, odgovor na svoje vprašanje je pa tak, mogoče malo bolj kompleksen. Jaz sem v Istri odraščal, sicer v Hrvaški, v Puli, tam sem končal tudi osnovno in srednjo šolo, čeprav sem Ljubljančan. Potem pa sem se pač vrnil v Ljubljano na študij in nakar se pojavi nekdo iz Istre, ta gospod tamle, ki ima v roki cviček, gospod Drago Funa, ki je v bistvu streljal stran od mojega stanovanja v centru mesta na mestnem trgu v Ljubljani, odprl Betolo. In namesto, da bi je šel po solato, pa to, ker bi on tam, sem jaz se tam zadržal. Zraven je bil še njegov prvi partner, to je Walter Krmac, ki ima neko stranko Oljka, se mi zdi. Ona dva sta bila skupaj pač tam partnerja in jaz sem se tam z njima posedel, pač ta Istra je dala besedo o Istri in tako se je to pač razvilo, nadaljevalo. In to je to, tukaj ni bilo nobenega fokusa v literaturi in v ničemer pač več. Potem pa se je zadeva nadaljevala, bolj se je razplantela, kajti v ta lokal so začeli hoditi čisto vsi.